Ukolikor še nimate ideje, kam se lahko odpravite na jutrišnji sončen nedeljski dan, vam sporočamo, da na Blokah poteka že 7. Mihajlov sejem, ki ima že več kot 500-letno tradicijo. Tisti, ki je v vas kaj rekreativnega duha, se lahko že ob 8. uri zjutraj udeležite pohoda po Krpanovi poti. Pričetek pohoda je ob 8. uri zjutraj ob Bloškem jezeru. Ob 10. uri se prične dogajanje v središču vasi, tako imenovan Mihajlov sejem, kjer bo potekal sprevod konjenikov in starosvetnih smučarjev s startom pri Fari. Sledilo bo odprtje sejma s kulturnim programom. Tam se bo ponujalo blago široke potrošnje, letošnje leto bodo kot novost uvedli tudi prodajo avtomobilov in druge profesionalne tehnike. Za ljubitelje konj in ostale radovedneže bo ob 11. uri pričetek državnega prvenstva konj po pravilih kvarter ali tako imenovano western tekmovanje. Tekom celega dneva pa bodo kulinarične užitkarje s svojimi dobrotami razvajali gostišče Miklavčič in drugi ponudniki. Za dobro voljo in vzdušje bo 13. ure dalje z veselico pred občino poskrbel ansambel Veseli svatje. Člani turističnega društva Bloke vas vabijo, da jutri obiščete njihov že 7. Mihajlov sejem.